u čast obrazovanja raznih dnje radio študent. Sam, ne? Da uvrsti, ja, sam. Na vas nastupajuće najprej povabom k požirku žganja. Da se duhovi sprosti i tako naprej. Ta večer je zamišljen nekako takole. Bo v dveh delih. Najprej bodo pesniki in muzičari prebijali in se tepli z besedo in zvokom v postavi benda, ki se je sestavil danes prav za to priložnost. In sicer bom začela kar na svoji desni Peter Selektor Dinarit. Potem tam je v zadi Staš Varenko, en pomik, Staš. Potem Blaž Božič in Vrč oziroma Jaka Berger. Sproti oziroma med tem, ko se bojo iztekale besede pesnikov in prozoristov, bom skakala vmes, da bojo tisti, ki so naslednji, vedeli, da bodo so, pa tudi, da boste vi še kasneje, ko se boste zapomnili kakšno pametno vtisa, verjetno besedo jih lahko poiskali v knjižnici ali pa pri prijateljih na policah. Začel bomo kar z bendom in Blažom Božičem.